Sem šel na en čist preventivni ultrazvok srca in takrat smo pač ugotovili razširjeno aorto in postavili to diagnozo. Ki je mlademu košarkarju popolnoma spremenila življenje. Če ne bi takoj končal športne kariere, bi bilo to zanj lahko usodno. Mislim, da je bilo najhujše tista prvi mesec, takrat pa, ker tudi kot prijatelj nimaš kaj reči. Urbanova soseda in prijateljica je hkrati ena izmed pobudnic humanitarne akcije, s pomočjo katere bodo Urbana operirali korejski strokovnjaki. Rehabilitacija bo zahtevna in dolga. 6 mesecev, recimo, da ne bom smel nič delati. Čas med okrevanjem mu bodo brez dvoma krajšali tudi košarkarski kolegi, ki so ga podpirali vse od dne, ko je izvedel za težko bolezen. In tudi jaz komaj čakam, da se vrnem, pa se jim pridružim nazaj na parket. Urbana smo danes pospremili na letališče, kjer ga je že čakala njegova zdravnica, ki skupaj z njim odhaja v Seul. Računamo, da bo dobro, da bo Urban lahko še naprej igral in pač izpolnjeval svoje sanje. Z njim na pot odhaja tudi zvesti Lipko, pred odhodom pa nam je Urban zaupal še zadnje misli. Sem vesel, da se to dogaja, da se končno to dogaja in da se zgodi posek in da se čim hitreje vrnem. Mi pa bomo zanj navijali, kot za vse svoje junake.